ki bi rad samo pokazal, kako enostavno je montirati film, digitalni film v iMovie. Seveda, jaz rado se vi naučite Final Cut-a in svojo kreativnost razvijete do še neslutenih zmožnosti. Ampak za čiste preproste in hitre montaže, kjer je treba nekaj skupaj dobesedno zmetati, pa ne zgubljati preveč potu, je iMovie več kot idealno. Pa da najdem tole. Takole. Zaradi malega zaslona bo to vse skupaj bolj tako, ne? Ampak bi rad pokazal vam, kako se naredi nov projekt. Miška, naprimer, najbolj dober widescreen projekt. Tako. In zdaj, ko dodajam, jaz sem enostavno to spode, so vsi moji posneti, kako ste boste videli, posneti videi, ki jih on zajame tako iz samega uvažanja v iMovie, kot tudi iz iPhoto. Namreč, tisti fotoaparati, ki imajo možnost snemanja videoposnetkov z zvokom ali brez, se tisti videoposnetki prenesejo v iPhoto. In iMovie jih od tam vzame in analizira in ponudi za obdelavo. No, ne bom dal, tukaj vidimo skimming, to pomeni, da lahko za miško kot v Wordu izberem tekst, tukaj izberem, je nekaj počnete tam? Ne. Izberemo želeni video klip in ga damo gor. In potem naslednjega, aha, ja, to je to, nam piše 3 sekunde in ga damo gor. Če hočemo videti, kaj sem naredil, pokažem celostransko naprej del piranja daril, pa še okrasek. Tako. To je vse. Zdaj lahko stisnemo share in spet YouTube in je zadeva rešen. Jaz se za pozornost zahvaljujem. Hvala lepa. In vidimo se naslednji teden. Hvala lepa.